Lep pozdrav, dobrodošli v Deželi pridnih, februarski izvedbi Dežele pridnih. Moji današnji gosti sta Ajko Zakrajšek, Živjo, in Mija Kramar. Obe članici kolektiva, lahko rečemo, ali pa del projekta Mlado mladinsko, o katerem bomo gotovo tudi danes kaj spregovorili. Zdaj, prvi razlog, zaradi katerega pa sta tu, pa je, bom rekel, generacijski, sta na nek način reprezentantki svoje generacije. In vse, kar se nam dogaja zadnje leto, je seveda povezano z epidemijo COVID-19, ki je, če ga gledamo iz zdravstvenega stališča, seveda najbolj prizadel starejši del populacije. Za starejše je najbolj nevaren in tudi mnogokrat usoden. Verjetno je tudi zato trajalo kar nekaj časa, preden smo se začeli ukvarjati vsi skupaj kot družba z mlajšimi, kar je po svoje razumljivo, ker kot rečeno, bolezen je taka, kot je. Ampak hkrati pa so seveda tudi mlajše in mlajši, vajena generacija, izpostavljena nekim pritiskom in situacijam, s katerimi se, vsaj kolikor pomnimo, nobena generacija ni soočala. In to je glavna stvar, o kateri bi se seveda danes pogovarjali. Zdaj, prva stvar, prva nenavadnost te situacije je seveda vaš način šolanja. Ajko, ti si dijakinja 3. letnika, Mija, ti si študentka 1. letnika fakultete. In kako v bistvu ste doživljali to leto in vse te dni, ko sta namesto v šoli oziroma kasneje ti na fakulteti ždeli doma in pač delali za računalnikom, a sta šteli te dneve, a sta si jih beležili na koledar, ne vem, res si težko predstavljam, kako to izgleda. Ja, jaz se jih na začetku nisem beležila, ker je bil ta feeling, da itak, zdaj bomo sprobali to 14 dni neki in pol gremo itak nazaj. Se mi zdi, da čisto na začetku, pač lani marca, da je bilo tako, ker malo sem bila navdušena, nekaj novega, zdaj se bo spremenil, kako bo pouk potekal, pa zdaj se mi je ful dobro, da sem sam poglavar svojega časa, pa čedalje dlje, ko se je to vlekel in čedalje bolj, ko se je začel kazati, da je ful težko biti zbran pri pouku, da je čisto drugačna motivacija, da so ocenjevanja dobila čisto nek drug občutek, čedalje težje mi je bilo in čedalje bolj je ratala ta situacija tako obupna, no. Nekaj v bistvu, rekla si, sam gospodar svojega časa, po svoje v bistvu vse skupaj zahtevalo od vas neko zrelost, ki je ponavadi nekako, ne da je ne pričakujemo od ljudi vajenih let, ampak drugače je, nekaj čist drug način organizacije in dela in vsega, kako si ti to doživljala, oziroma doživljaš še vedno. Meni je bilo tudi na začetku, tako kot je Mija povedala, ko so nam rekli, da gremo pač za 2 tedna domov, takrat marca, sem v bistvu bila ful vesela, zato ker sem imela 2 tedna tako v glavi, zdaj se lahko zorganiziram, si razporedim svoj čas, se malo odpočijem, in potem, ko se je to začelo vleči, sem vse bolj dobivala občutek, da tukaj ne gre več za samo neko pač majhno spremembo v načinu našega funkcioniranja, ampak gre za tako zelo veliko prepreko temu, kako se in socializiramo in izobražujemo. In jaz sem tak tip človeka, da mi je fino, tako kot je pač Mija rekla, da si sama razporejam čas, ampak se mi zdi, da glede na to, da smo še vedno otroci in smo še vedno pač veliko nas je še mladoletnih, je v bistvu ta neka odgovornost, ki si je omenil, nekaj, kar bi nam mogla sama po sebi dajati pač izobraževalna ustanova, ki jo obiskujemo, in tega zdaj nimamo. In za nekaj je to lažje, ampak pač vsi izhajamo iz različnih okolij in tukaj ne gre za to, kako se mi rajši organiziramo in kako nam bolj sede funkcionirati, ampak za to, da je to neka pač nek kolektiven duh in izobraževalni in socialni, ki zdaj zelo zamira in bo imel posledice, tudi ko se bomo, zdaj se že vračamo počasi, ampak ko se bomo vsi vrnili, bo po mojem to zelo velik šok, tako da, taka čudna situacija v bistvu. Ja, ena od stvari, za katero skrbi izobraževalni sistem, tako kot je vzpostavljen, je tudi neka
enakost v smislu enakih možnosti za vse. Tudi to je ena stvar, ki se je tukaj začela rušiti. Kako ste vedve čutili to neenakost ali pa različnost, ali na svojem primeru, ali pa na primeru prijateljic, prijateljev, kolegic, kolegov? Ja, meni se zdi, da pač težave z mentalnimi boleznimi so absolutno ratale večje. In sama pri sebi to opažam in nasplošno pri kolegih, da pač ful manj energije in motivacije za karkoli, ne samo za šolo. Pač tudi težko je planirati prihodnost, težko je se spraševati, kaj bi šel študirati, ker je bil to recimo moje konkretno vprašanje prejšnjo karanteno, ker pač ne veš, kako bo sploh to izgledalo. Ti si se v času epidemije vpisala na fakulteto, Tako je, ja. ena od tistih. Kako to izgleda začeti študirati v tako čudnih časih? Oktobra je fakulteta oziroma je univerza nekako še delovala, tako kot cel sistem, ampak to ni trajalo dolgo, se pravi, koliko predavanj si sploh uspela slišati v živo, koliko kolegic in kolegov spoznati novih ljudi v svojem življenju. Imela sem 1 teden pa pol predavanj, tako da mislim, da 6-7 predavanj sem imela v živo. Filofax se je kar dobro zorganiziral, tako da smo imeli ta prvi šolski dan, smo spoznali vse profesorje, ampak res pač bilo nas je 60 v predavalnici in oni so povedali svoje imena čez masko. Od kolegov sem jih spoznala 6, ampak mislim, res je grozen takoj 14 dni po začetku faksa prideti na Zoom in videti sem kvadratke, nobenega pogovora po predavanjih, pred predavanjem, pač tako. Jaz sem imela res to željo, da je Filofax nek prostor, kjer se bomo združevali in menjali mnenja. In še po takem prejšnjem letu je bil ta feeling, mogoče pa bom zdaj faks lahko začela na polno, pa pač ni bilo tega. Kot ti pa si zdaj v fazi, ko si 3. letnik, se pravi, imaš nekako še 1 leto časa, ampak vseeno v 3. letniku verjetno človek že kar čuti potrebo po tem, da bi se konkretno razgledal po tej bližnji prihodnosti. Te že to skrbi? Ja, absolutno. Mislim, jaz tudi še ne vem točno, kaj oziroma kam bom šla študirati in je to zdaj eno vprašanje, ki si ga zelo veliko postavljam, tudi glede na to, kako se stvari pač v izobraževalnem sistemu višjem trenutno obračajo in da je bilo tako ful nekih, ne vem, pač ta grožnja, da nismo vedeli, kako bo z razpisi in ker pač jaz sem padla letnik in moji kolegi, ki se zdaj vpisujejo na faks, je, ne vem, ena taka velika zmeda vlada glede tega. In meni je pač, glede na to, da sem jaz zdaj 3. letnik gimnazije in da poznam že od prej svoje sošolce, nisem na tak način doživljala pač neke stiske oziroma mi ni zaradi tega bilo hudo, mi je bilo pa hudo zato, ker so zdaj pač to moja zadnja gimnazijska leta in sem imela v planu zelo veliko projektov, pač tudi izven šole, ki jih zdaj ne morem realizirati zaradi te situacije. Ampak, če se pa vrnem samo za moment nazaj k tem razlikam, ki se pojavljajo, pač neke so take čist tehnične osnovne. Eni ljudje pač niso na začetku tega obdobja karantene imeli primerne opreme za šolanje na daljavo, tudi na naši šoli pač profesori na začetku niso bili vešči, kako se obračati glede teh spletnih predavanj, kar je normalno, ker pač v tej situaciji še nismo bili. Ampak ja, je pa tudi pač za ljudi, ki so doma in imajo pač brate, sestre, velike družine in ne vejo, kako se organizirati glede prostora, opreme, računalnikov in vsega tega, je to velik problem, kaj šele pol za pač ljudi, ki živijo v okoljih, ki niso najbolj varna, ki so pač, ne vem, iz okolij, ki so pač socialno ogrožena, pa tudi to, kar je omenjala Mija z mentalnim zdravjem, se mi zdi, da je, ne vem, nekaj, kar bomo zdaj mogli zelo premisliti, kako se lotiti te neke velike zmede, ki je nastala, ker v bistvu tudi jaz zdaj pri svojih prijateljih opažam, ki nikoli prej niso imeli takšnih težav, se zdaj zelo veliko tega pojavlja, ker je toliko je bizaren čas in ne vem, tudi pač iz lastne izkušnje lahko povem, da meni je tudi, jaz sem se pač lih pred tem obdobjem karantene začela tako bolj resno zdraviti in ukvarjati s tem in mi je to, da se je zdaj to zgodilo, me je malo postavilo 3 korake nazaj v tem procesu. Tako da si lahko predstavljam, da se zelo veliko ljudi zdaj s tem spopada in
ne vem, v bistvu malo me strašino vse skupaj. Imate občutek, da so strategije jasne? Mislim, kar eno je pač strategija zapiranja, potem je, ki potem sledi neka strategija sproščanja, odpiranja. Se pravi, obe sta zaenkrat še doma in še nekaj časa bosta. Na neki točki se bosta pač vrnili, tako kot so se nekateri že, se pravi tvoji kolegi v 4. letniku gimnazije in pa seveda osnovnošolci. Ampak imate občutek, da so te strategije dovolj jasne, dovolj premišljene, dovolj celovito zastavljene, da delujejo, ali je to preprosto še en met v vodo, skok v bazen, pa da vidimo, kaj se zgodi. Ja, mislim, meni se zdi, da je zelo očitno, da niso dobro zastavljene. Že samo glede zapiranja in vsega, kar se dogaja. Že sam, če pogledaš neko banalno osnovno logiko, jaz ne vem, kako je bilo možno, da so se šole tako hitro zaprle, potem decembra je bilo za en teden spet odprto, potem se je spet zaprlo, potem so se frizerski saloni začeli odpirati, potem trgovine in na neki točki vmes tudi golfišča in cerkve, ne pa šole. In mi je bilo tako, nisem ravno razumela logike za tem, pa tudi zdi se mi, da je zelo veliko pomanjkanje kakršnekoli komunikacije strani vseh ministrstev, še posebej strani Ministrstva za izobraževanje, ker imam tak občutek, da se ni vlagalo, tudi v času poletja, ko je bilo pač odprto, ni se vlagalo v to, da bi se nas zaščitili pred drugim valom, za katerega smo vsi vedeli, da bo prišel, in ni se pač vlagalo infrastrukture, kar se tiče šolstva, zato da bi se našo varnost in v bistvu obiskovanje šol zagotovilo za čim daljši čas, ne vem, dodatna oprema, dodatna zaščita, boljši prezračevalni sistemi. In tudi zdaj se mi zdi, da se nekako obnašamo tako, kot da se bomo na eni točki pa vsi vrnili in da potem bomo kar ostali, ampak dejstvo je, da se ta situacija spreminja, tako kot lahko vidimo, in epidemiološka slika, tako da bi bilo treba razmišljati o nekem načinu in ne razumem, kako do tega še ni prišlo, da bi se pač združili in skrb za naše zdravje in za našo družbeno in izobraževalno udejstvovanje na tak način, da bi pač na varen način lahko obiskovali šolo, ampak bi pa tudi skrbeli za to, da se seveda, da smo čim manj v stiku, da smo čim bolj varni, kar se tega tiče. Tako da je jaz tukaj sem v bistvu zelo razočarana nad načinom, kako se je naša vlada lotila te situacije, sploh kar se tiče izobraževanja. Jaz bi se navezala na komunikacijo, ki si jo omenila, pač meni se še zdaj zdi banalno, kako lansko leto, ko so bili ti pogovori, ali bo matura ali ne, zato da sem jaz vedela, ali bo matura ali ne, sem mogla pač gledati novice. Ministrstvo ni imelo nobene komunikacije z maturanti in recimo, da rečemo, da so bili nepripravljeni, ker smo bili vsi nepripravljeni za to situacijo, ampak kako se lahko to letos spet dogaja? Pač? Dobro, seveda ne morete govoriti v imenu cele generacije, čeprav ste tukaj kot njeni reprezentantki, ampak vsem zanima me, pač epidemija traja zdaj že res dolgo časa in ena od posledic je seveda tudi ta, da so tisti glasovi, ki pravijo v najbolj radikalni varianti, da je vse skupaj en nateg, vedno bolj pogumni in glasni, ali pa v kakšnih pač bolj omiljenih variantah. Skratka, ljudje, ki vsega skupaj ali ne jemljejo resno, ali pa se jim zdi to pač, ali pa vsaj manj resno kot nasplošno, ne samo država, ampak cel svet, so, bom rekel, vedno glasnejši. Kako se vam zdi, če se ozrete okrog sebe po svojih spet prijateljicah, prijateljih, kolegicah in kolegih, kako je pri vas, pri ljudeh starih 16, 17, 20? Ali doživljate to epidemijo kot realno grožnjo ali jo na nek način? Meni se zdi, da definitivno mislim, jaz lahko govorim pač za svoje kolege in kolegice in zase, pač meni se zdi, da se vsi zavedamo, sploh zaradi tega, ker je bila na nas prestavljena takšna velika odgovornost, kar se tiče našega načina življenja, da je to resna situacija in da ne bo šla sama od sebe stran. In mogoče je na začetku pač, tako kot smo prej omenjali, to še bilo tako nekaj zanimivega, nekaj novega, pa se nismo zares toliko sekirali glede tega, sploh zato, ker
mladi načeloma nismo tukaj rizična skupina, ampak... Pa tudi spomladanski val je bil precej blažen. Ja, ampak zdaj se mi zdi, da smo na neki točki, ki je to, kar se previlo v naše vsakdanje življenje in se zelo zavedamo, kaj se dogaja. Seveda pač jaz tudi poznam ljudi, ki so do tega pač odklonilni, ne verjamejo v te stvari, verjamejo v teorije zarote glede tega, kar se dogaja, ampak se mi zdi, da je to nekaj normalnega, kar se pač zgodi v takšnih situacijah, ki so ekstremne. Bi bilo pa ravno zato pomembno, da imamo v svojem okolju neke ljudi, ki pač so na odločevalnih pozicijah, ki bi nam znali pač jasno povedati, kaj se dogaja in narediti neko strategijo, kako se pač obračati okoli tega problema. Tega pa zdaj ni, zato se mi zdi, da tudi vlada takšni dve nasprotujoči strani, tako kot si že malo omenjal. Tako da, ja. Ja, meni se zdi tudi grozen, da pač v bistvu ne veš, komu bi zaupal in na kaj bi se zares oprl. No. Vse je nesigurno. Ampak bi se isto strinjala, ja, da v mojih krogih tudi načeloma se mi zdi, da mladi kar resno jemljemo to situacijo. No. Ker slišali smo že tudi očitke, ne? Ravno recimo ob vaši akciji, ob vašem bojkotu 9. februarja, seveda 8. bo dan po prazniku. Mogoče, če poveš par stvari o tem projektu, bom rekel, oziroma o tem pač o akciji, kako je bila sprejeta, kako se je obnesla, kako je v bistvu, a je po vašem mnenju dosegla svoj namen? Ne? Ja, v bistvu se je vse začelo tako zelo čisto na neki osnovni ravni tega, da smo se pač itak dijaki med sabo in študentje pač pogovarjali o tej situaciji, se zavedali, da je vse bolj neizhodno, da ni nobenega odziva iz ministrstva, da ne vemo, kaj se dogaja. In jaz sem o tem potem pač spregovorila z enim svojim kolegom iz Poljan in sva rekla, da bova probala nekaj organizirati, nek projekt, in sem jaz to omenila tudi najni mentorci v Mladinskem gledališču Ani Duši. In je potem ona v bistvu bila zelo navdušena nad to idejo in je predlagala, da eno vajo posvetimo pač temu, da se pogovarjamo o tem, kako bi se lahko lotili kakršnega koli protestiranja, bojkota, aktivizma v tej smeri. Mi smo potem nekako skupaj prišli do nekih zaključkov. Jaz sem potem napisala to neko uvodno pismo in potem smo dali ven peticijo, ampak peticija je bolj služila temu, da smo pritegnili pozornost kot čemorkoli drugemu in pač naš glavni cilj, glavni namen je bil priti v komunikacijo z ministrstvom in pa pač, da se čim prej začnejo na varen način odpirati šole, pa da pride do neke dodatne prilagoditve za maturo. In ja, v bistvu odziv na to je bil zanimiv, ker je bilo zelo veliko ljudi, ki je stopilo na našo stran, zelo veliko ljudi iz stroke, zelo veliko profesorjev, zelo veliko staršev, dijakov, ampak seveda je pa tudi, v bistvu to je bilo nekaj, kar je mene presenetilo, da je bilo strani pač najnih generacij tudi zelo veliko odklonilnosti do tega, kar se, mislim, v smislu tega, da ljudje niso hoteli, nočejo iti nazaj v šolo, da to je v bistvu tudi veliko dijakov je pisalo takšne stvari, kot zdaj vlada epidemija, kaj se vi greste, ne moramo iti v šolo, če je tako, kot je. Dobili smo tudi zelo veliko groženj in očitanj, ampak se mi zdi, da je to tudi pokazatelj, mislim, ker en izmed glavnih očitkov je bil tudi to, ja, jaz nočem iti nazaj v šolo, ker pa ne bom mogel več plankati pri testih, tako kot zdaj lahko. Ampak se mi zdi, da je ravno v tem catch, ker to dokazuje to, kako se je v bistvu spremenil naš odnos do izobraževanja. Tako da, ne vem, že to, kar sem prej omenila, pač to obnašanje, tako da se ne bomo na neki točki vrnili v šolo, ker meni se vseeno zdi, da to je pač ekstremna situacija in neki ljudje so se zdaj sam sprijaznili s tem načinom življenja, ampak dejstvo je, da tako ne more ostati. Tako da mi smo probali v tej smeri delati, da bi pač prišlo do stika, do komunikacije, da bi se govorilo o tem, da bi se nas opazili, da bi prišlo iz naših ust, da bi bilo res naše. In tudi, ne vem, ena stvar, ki sem jo očitala, je, da smo podmladek levice in da smo politično motivirani, ampak
mi smo v bistvu samo pač skupina mladih, ki se je dobila enkrat zvečer po Zoomu in smo do 4 zjutraj pač delali to peticijo in pisali to pismo iz različnih mest po Sloveniji. In je zanimivo tudi, ker večina od nas se še nikoli ni ukvarjala z aktivizmom, zato tudi nismo vedeli, kako pristopati do tega in smo pisali veliko različnim organizacijam, skladom, inštitutom, da bi se z njimi povezali. Ampak je pa zelo težko začeti tako nenadoma iz nikjer. In se mi zdi, da do neke mere smo definitivno jim pritegnili pozornost in začeli pogovor o tem, kar je bil naš namen, ampak do glavne stvari, ki smo si jo pa želeli, pa ni prišlo. In to je ta komunikacija z ministrstvom. Se je potem zgodil tisti sestanek z ministrico? Ne, ta sestanek z ministrico je bil... Napovedala ga je točno na dan, ko se je dogajal vaš bojkot. V bistvu smo se mi zmenili za datum, ki mi je zdaj zatev iz glave, en teden pred bojkotom. In potem je en večer pred sestankom so nam napisali pač, da nimajo časa, ker je neka izredna seja in da oni predlagajo, da se mi dobimo 9. februarja in mi smo pa takrat pač planirali štrajk in je bilo tudi... Bil je že napovedan. In se nam je zdelo to tako malo tak trepljaj po rami. Tako da smo odklonili pač ponudbo, da bi se dobili, zato ker tudi mi smo zahtevali sestanek z ministrico, ampak potem smo zvedeli, da pač ona ni bila pripravljena sodelovati, zato bi poslali enega sekretarja, mi pa tega pač nam to ni bilo dovolj. Tako da v bistvu zdaj tega še vedno ni bilo in čeprav vse zdaj 4. letniki in pač osnovnošolci so nazaj v šoli, je še vedno zelo veliko vprašanje pač, kaj se bo zdaj sploh naprej dogajalo. Ker tudi, ko mi pridemo nazaj v šolo, se to ne bo zaključek te situacije. Ne? Pa se bodo nove težave pojavljale glede tega, kako se bomo spopadali s tem zamujenim znanjem, zamujenim kosom časa, v katerem bi se moglo razvijati. Tako da ja, do neke mere se mi zdi, da smo bili uspešni, ampak definitivno se tukaj naši načrti in naš boj ne bojo končali. Zelo veliko zanimivih istočnic si dala, ampak mogoče bi se najprej osredotočil na enega izmed očitkov, ki ste jih bili deležni, namreč to, da ste podmladek politične stranke. Kako gledate na to spolitiziranost v bistvu te zdravstvene krize? Mi v osnovi imamo pač zdravstveno krizo. Ne? Naša težava je virus, naša težava je epidemija, ampak hkrati se je začela v bistvu ta politična polarizacija preslikavati na epidemiološke dileme, ki logično da obstajajo in na naš odnos do tega. Kako v bistvu, Mija, ti vidiš ta aspekt? Meni se v bistvu zdi grozen, da se to dogaja, ker se mi zdi, da se sploh med mladimi zdaj dogaja, da sploh nočejo izpostavljati svojega mnenja, ker karkoli poveš je takoj politično in te takoj opredeljuje. Se mi pa zdi ful pomembno v tem času in tudi glede na to, da smo mladi in bomo mi nasledniki ljudi, ki zdaj sedijo na visokih položajih, da povemo svoje mnenje. In mi je pač grozen, da v bistvu to utiša ljudi in lahko sem rečem, da me je strah za državo, v kateri živim. Ker ja, v bistvu prej si ta moment odgovornosti, ne? Situacija ni preprosta in z tega stališča tudi vaša pobuda je večplastna. Ne? Yeah. Se jo da gledati z različnih zornih kotov in absolutno ima tudi obstaja tukaj tudi nek prostor za kritiko, lahko rečemo tudi upravičeno oziroma vsaj smiselno. In ta dilema, če jo poskušam zvesti na eno samo vprašanje, se meni zdi v tem, kako se obnašati odgovorno, no? Kako biti odgovorna državljanka v takem času. Ne? Ker po svoje je vaša gesta odgovornosti, ampak nekdo drug je pa lahko očital tudi neko neodgovornost v smislu, zakaj sedite v šole, vendar ne imamo epidemijo. Ne? Kako na tej čisto v bistvu osebni ravni doživljate to vprašanje, kako biti odgovorna državljanka v tako bizarnem obdobju? To je ful težko vprašanje v bistvu. Ne vem, mislim, meni se zdi, da je zelo
čudna situacija v svetu, ne samo glede epidemije in tega, kar se dogaja, ampak zato, ker smo ena izmed, prvih generacij, ki imamo dostopa do toliko informacij, ki smo toliko povezani med sabo, pač kar se tiče tehnologije in ki smo toliko, vse nam je v bistvu dostopno, vse lahko prebereš, vse lahko vidiš in mogoče se v tem skriva težava, zato ker vse ratuje samoumevno in pomen glasu in mnenja in artikuliranega izražanja nima več toliko velike vloge, če lahko pač nekdo gladko gre na internet in napiše karkoli si misli in dobi 500 všečkov ljudi, ki pač mislijo na isti način. In je to zanimivo, zato ker, ne vem, po eni strani se je na nas preložila to odgovornost in se nam skozi govori, da na mladih svet stoji in da moramo mi premikati naprej svet in da te stvari, ki so se zdaj, ki so jih starejše generacije naredile narobe, so pač na našem hrbtu, da jih popravimo. Ampak potem pa, ko dejansko pač povemo, kar si mislimo in naredimo nekaj v tej smeri, je pa način vedno pod vprašanjem. In je vedno, ja, delaj za to, da boš aktiven državljan, državljanka, protestiraj, bod glasen, ampak samo ne na ta način, ker ta ni lih najbolj odgovoren, pa ta ni lih najbolj politično korekten, pa ta ni lih najbolj prijeten za nas, da ga opazujemo in je tako, ne vem, se mi zdi, da je to neko, jaz definitivno se strinjam, da je vedno je prostor za kritiko in da je kritika tudi nekaj zelo dobrega, sploh za nas, ki smo se v bistvu tako laično lotili pač te iniciative in nam zelo pomaga, ampak neka kritika, ki ima dejansko tudi nek namen, da da nek predlog, kako to boljš nes naprej in kako boljš izvajati te stvari, ker se mi zdi, da kakršnokoli izražanje validne skrbi, kar se tiče trenutne situacije, ne glede na to, v katerem časovnem obdobju, bi moglo biti podprto strani in starejših generacij in medijev in mentorjev, profesorjev in ostalih pač pripadnikov naše generacije, ker smo bili v bistvu vzgojeni, naša generacija na tak način, da smo zelo individualistični, ampak situacija je pa ravno obratna. Tako da zdaj moramo najti način, kako to dvoje povezati. In meni se zdi, da edina stvar, ki jo lahko naredimo v bistvu, je, da potiskamo naprej, zato ker vedno bo neka kritika, vedno bo neko vprašanje tega, kako se lotiti teh stvari, ampak dokler se dela in dokler se trudimo, da pride ta misel ven, da nekaj damo od sebe, da nismo pač pasivni, se mi zdi, da je to nekaj, kar je treba obdržati. Ti tudi čutiš to dvojnost, ker to se mi zdi res tak luškan paradoks, v smislu, ne, spodbujamo, ko pa nekaj naredite, pa tega pa niste čist prav naredili, mogoče je treba še malo počakati. Nekaj zelo, po svoje to, ne bom rekel razumljivo, ampak tak dosti klasičen fenomen, ki ga verjetno pozna vsaka mlada generacija, ne, ta nek paternalističen, vzvišen odnos starejših generacij oziroma tistih, ki imamo kakorkoli škarje in platno, ampak mogoče se je res tudi na tem področju stvar še dodatno v navednicah zaostrila, kako ti gledaš na to. Ja, zdi se mi tudi, da se je tle pri tej akciji pokazalo, kako ful hitro hočejo kar zbanalizirati nek trud. Tudi takoj so se začele neke peticije kot pač joki zraven in je bil res ta občutek, da noben nima te moči, da bi se pa zares postavil v naše čevlje pa rekel, ok, štekamo, pač težko vam je, bomo vam probali priti naproti nekako. Ampak je samo tako, bodite tiho in če boste karkoli probali narediti, je to tako luškano in simpatično, ampak... Mislim, mi zdi, da simpatičnost je pravi izraz, ampak simpatičnost v nekem takem zelo negativnem pomenu besede, kot ti nekdo reče simpatičen, pa bi ga pač najraj nazaj, oprostite moja francoščina, na kobec, ampak ker je to v bistvu način, na katerega te ziritira. Ampak
se mi zdi, da je v celem, da tudi recimo, ko govorimo, če zdaj stopimo vsaj korak ven konkretno iz epidemije, ampak gremo bolj v to medgeneracijsko zgodbo oziroma te odnose, recimo tudi na primeru okoljske politike, vseh okoljskih protestov, mladi za podnebne spremembe, ne? Ja. Podnebno pravičnost. Hvala. In tako naprej, vse te pobude, ki so nekatere tudi globalne, ki se poznamo njihove začetke, ampak da tudi to je dostikrat deležno točno tega odnosa, lušno. Skozi bil ta feeling tudi pri teh protestih, da ful dobro, da to delate, ampak mi ne moramo zares nič narediti. Kdo pa, če ne mi? Komunikacija je ena od ključnih težav bila ves čas in še vedno je. To je v končni fazi bila ena od ključnih očitkov vaše akcije, vašega bojkota. Se pravi, sestanek z ministrico se ni zgodil, nekega informacijskega kanala, recimo za maturante, verjetno še vedno ni. Torej, ali se je kaj spremenilo? Ne vem, mi smo v procesu te akcije se dobili z zelo veliko različnimi predstavniki in drugih iniciativ in z visokošolskim skladom, predstavnikom, z predstavniki Zveze prijateljev mladine Slovenije, z ljudmi, ki so na nekih položajih v izobraževalnem sistemu, ki bi lahko nekaj naredili, kar se tega tiče. Ampak so vsi, kakor smo se pogovarjali, izrazili v bistvu pomislek oziroma so izrazili skrb glede tega, kako ministrstvo komunicira. Ker to, kar je Mija prej rekla, to, da je ona zvedela glede mature prek novic, to se mi zdi, da se zdaj dogaja z vsemi, ne glede na to, na kakšnem položaju so. In tudi jaz vidim na ravni svojih profesorjev, noben profesor ne ve, kaj se dogaja. Vedno, ko vprašaš, kako je situacija, vejo čisto kot mi, zato ker so odvisni od novic in od tega, kar slišijo. Tako da jaz ne vem, če si drznem trditi, da se je nekaj dejansko spremenilo, ampak se je pa odprl nek javni diskurs in glede tudi na druge stvari, ki se trenutno dogajajo v naši državi, ker se mi zdi, da tako na vseh frontah nekaj borbota, je to nekaj, kar vidim kot pozitivno in upam, da meni se zdi, da smo zdaj šele na začetku te neke poti. Tako da Seveda pa ne hodite samo v šolo oziroma na fakulteto, počnete še vse živo v življenju, ampak osredotočil bi se na tisto stvar, ki jo počnete, ki vama je skupna in ki je skupna tudi seveda temu prostoru, kjer se nahajamo, se pravi Slovenskemu mladinskemu gledališču. Sta, ali bi si rekli, članici mladega mladinskega, ali bi si rekli, kako sodelujoči pri projektu. Mogoče bi bilo super, če vsaj na hitro orišete, zakaj gre, ker si predstavljam, da marsikdo projekta še ne pozna, ker tudi še ni bil zares javno predstavljen, no, vsaj ne v smislu izdelka, ampak kaj počnete? V osnovi je šlo za to, da gre za neko izobraževanje v gledališču, mislim, tako je bilo meni predstavljeno na začetku, ampak meni se zdi, da trenutno je ful več kot samo izobraževanje v gledališču, ampak je res nek prostor, kjer se da mladim besedo v polnosti in se lahko pogovarjamo o stvarih, ki se dogajajo okrog nas in vse te stvari se bodo pol združile v neko predstavo gledališko. Tako, na hitro povedano. Ja, pa ne vem, jaz bi rekla, da so mi dve, da se počutva tako, kot članic, mislim, ne moram zate govoriti, ampak jaz se definitivno počutim kot del mladinskega gledališča, ker tako kot je Mija povedala, se mi zdi, da je tudi ta projekt, ki je v osnovi bilo delanje predstave, gledaliških esejev, zdaj sploh zaradi časa, v katerem smo prerastli v neko tako varno zatočišče razvoja za vse nas, ko sodelujemo. A je mlado-mladinsko, glede na vse, o čemer smo se prej pogovarjali, ampak
in glede na to, ko pravite, prostor, kjer se lahko, ne, kjer se izražate, kjer se lahko izražate, si predstavljam, ne samo v umetniškem smislu, tudi čisto v osebnem. A doživljate to kot nek političen prostor? Se vam zdi, da ima tudi to dimenzijo, da vam omogoča, da se razvijate kot politični biti, karkoli že razumete pod tem, to besedno zvezo? Jaz mislim, da ja. Ja, jaz tudi mislim. Kaj pa je ključno za to, ker se mi zdi, da smo malo pozabili, kaj pomeni biti politična bitja v nekem širšem, predvsem pa plemenitejšem pomenu besede, ker smo pač začeli politiko doživljati kot serijo čivkov oziroma bevskov, kot bi rekel Mladen Dolar. Kako odraščati v politična bitja v časih, v katerih je politika zelo izgubila na slovesu in na nivoju? Ja, to je kar tako zajetno vprašanje. Ampak se mi zdi, da tudi, ne vem, mi se zelo veliko zdaj pogovarjamo o tem in se tudi zelo veliko pogovarjamo o tem, ker pač, mislim, primarno mi, ki smo se včlanili, mislim, ki smo prišli na audicijo za Mlado mladinsko, nas zanima igra in pač umetnost. In zdaj smo se tudi odprla, se mi zdi, neka debata o tem, kaj je to politično gledališče in kaj to sploh je politično, pač kot pridevnik, kot akcija, kaj to sploh je in kaj to nam pomeni. In se mi zdi, da so itak pač mnenja deljena, ampak jaz dojemam zato, ker je svet na tej točki, na kateri je in tudi, ker je naše delovanje toliko pogojeno s tem, v kakšnem sistemu smo. Jaz vse dojemam kot politično, pač tudi vse najbolj osnovne stvari, ampak je pa tudi znotraj tega pač nek paradoks, ker je to vprašanje, a je v bistvu vsako neko osnovno dejanje, ki ga delaš v vsakdanjem življenju, res toliko povezano s tvojo politično pripadnostjo, ker v bistvu vse je nekako, zdaj že tako malo govorim, ampak pač v bistvu je vse toliko je povezano med sabo in sploh mi zdaj v tej situaciji lahko vidimo, kako vsi aspekti našega življenja vplivajo na vse ostale. Tako da ne vem, to je tudi nekaj, kar mene zanima, ker jaz ne vem, kako biti pač politično aktiven državljan v Sloveniji danes, ampak to probam ugotoviti zdaj. Ja, jaz se kar pridružujem temu, mislim, se mi zdi, da prideš, da menjavam dva mindseta, ali je pač vse politično, ali pa ni nič več politično, pa pač... Ok. Bi se vama zahvalil za tale več kot prijeten in predvsem zelo kvaliteten pogovor. Ajko Zakrajšek in Mija Kramar, hvala lepa. Hvala. Hvala. Sta bili moji gosti, hvala vam seveda za ogled. To je bila Dežela pridnih v kombinaciji s projektom Mlado mladinsko. Bodite dobro in srečno do naslednjič. Nasvidenja.